Dober večer, otroci. Poslušate Lahko noč, otroci, s lahkonočnicami. Pravljice slovenskih pravljičarjev, ki jih pripovedujemo igralci. Nocoj sem z vami jaz, Jurij Savček. Velika zabava pri medvedu Godrnjavcu, velika zabava pri medvedu Godrnjavcu, pri medvedu Godrnjavcu je donelo po gozdu. Gospa Šoja je imela rada hrup, še raje pa je imela zabave. Hrupne zabave pa je naravnost oboževala. Danes popoldne pri Godrnjavcu bunkec, je zavpila Ježku. Ne pozabi na Godrnjavčev rojstni dan, skoček, je zajčka zmotila pri preštevanju korenčkov. Gotovo se že veseliš torte, Miško, je preletela Miška in odbrzela naprej. Zabava, je Miško pomislil na pisane balone in medeno pecivo. A, se je res darilo? Mišek je šele pred kratkim prišel gost. Saj mu je poplava odnesla dom. Njegov novi domek je bil skromen, nič primernega za darilo ni imel. Šoja bo iz svojega gnezda polnega bleščečih reči gotovo prinesla kaj dragocenega. Ježek Špikac bo verjetno kaj sešil in veverica Čopka bo kaj spekla in tako dalje. Le on, mali Mišk, ni imel ničesar. Naj sploh gre na zabavo. Nerodno bi bilo priti praznih rok. Gotovo bi bil edini brez darila. Pobral je listek, da bi si zapisal ideje, če bi se mu kakšna utrnila. Zamišljeno je postopal po jasi. Dolgo je taval, dokler ga ni zmotil živžav. Naenkrat je opazil troje. Najprej, da je bilo že zgodaj poldne. Zabava se je že začela. Potem, da so mu med razmišljanjem nožice same zavide pot k medvedovi votlini. In na koncu seveda, da je še vedno brez darila. Zavzdihnil je in se približal. Družina Stržkovih je veselo prepevala in najbolj razposajeni gostje so že poplesavali po travniku pred Godrnjavčevo votlino. Dišalo je po medu in jagodah. Medo se je zaskrbljeno oziral v nebo. In res, komaj so se zbrali, že je zagrmelo. Prvim kapljam je sledila ploha, ki je vse pregnala v Godrnjavčev dom. Tako silovitega naliva zlepka nihče ni polnil. Je rekel Godrnjavec. So ponovili gostje. Ojej, je rekla Čopka s takim glasom,
da so jo vsi pogledali. Rojstnodnevna torta, lepotica iz smetane in borovnic, se v nastali gneči sesedla in pod streho so prinesli neprivlačno vijolično kepo. Ja, že vem, kaj nas bo spravilo v boljšo voljo, je rekla Šuja. Darila! Izvlekla je paket. Premočeni papir je godrnjavcu sam razpadel v tacah in ogledalce v njem ni bilo videti tako ljubko, kot je bilo na suhem. Tudi moje darilo je razmočeno, je bil razočaran Špikec. Nič za to, je godrnjavec tolažil goste, saj je želel ohraniti dobro voljo med gosti. A ravno te je primanjkovalo. Stržkovi so si s kljunčki čistili perje, očitno nekaj časa ne bodo peli. Jaz darila sploh nimam, je tiho potožil Mišek. Če bi znal risati, bi na listek lahko narisal vsaj voščilnico. Ali napisal pesem, je dodala Staša Stržek, ki je stala tako blizu, da ga je slišala. Na podoben listek smo nekoč napisali načrt za družinski izlet, se je spomnil Miško, ki ni opazil, da ga posluša več živali. Veliko zanimivega smo doživeli, je rekel. Toda še bolj napeto je bilo med poplavo. Na listu nas je nosilo med koreninami in nismo vedeli, ali bodo sploh prišli kam, ali se bomo sploh ustavili. Vse bolj razgret je pripovedoval o pustolovščinah, ki jih je mišja družinica doživela pred prihodom v svoj novi domek. Prej namrščena družba se je tako zatopila v njegovo pripoved, da je pozabila na slabo vreme. Skupaj so trepetali ob nevarnih prigodah malega Miška in njegovih staršev. No in ko je že kazalo, da jih bo pogoltnil hudournik, se je godrnjavcu zaletelo, se je od napetosti kar pozabil dihati. Na srečo je mišjo družino rešila vidra in preostanek zgodbe je bil poln igre in smeha in novih prijateljev. Posebej, ko so na koncu votlino posvetili sončni žarki. Nevihte je bilo konc. Tvoja zgodba je eno najboljših daril, kar sem jih kdaj dobil, je na koncu rekel godrnjavec. Se gremo ven poveselit, Čopka iz ostankov torte pripravila slastne borovničeve kroglice in nad travnikom se je razpela mavrica. Mišek Mižko je zamišljen gledal v listek, ki ga je še vedno držal v tačkah. Čisto brez darila, pa le nisem prišel, je pomislil in se zadovoljen pridružil živalim na plesišču. Rojstnodnevna zabava se še zdaj pričenja. Juhu!